In jaz zuni čakam, prešvican, slikam šopek, slikam, ne vem, tam kozovcu, vse živo, ampak njih pa še zmeri od nikjer. Podati na razen tiste, ki sem vuče, ne zastopijo dobro. Kar je pomenilo v bistvu dobesedno, da bi se potem poročila že čez 3 dni. Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novi epizodi oddaje Reflektor. Danes bomo osvetlili temo poročnega dne. Z mano v studiu sta dva krasna gosta, Bernardka Rupnik, žena, mama, vzgojiteljica v Želimlah in pa poročna fotografinja, gotovo jo že poznate, in pa Luka Mavrič, tudi mož, terapeut, oče in pa tajnik na uradu za družino. Hvala, da ste se mi pridružili v studiu. Mi trije smo vsi že dolgo poročeni, je res, že dolgo imamo prsten na levici, tako da imamo izkušnje s tem, ne, od poročnega dne našega je najbolj že nekaj časa minilo. Smo pa v ta namen poiskali 3 mlade pare, ki so se poročili nedavno v preteklem letu, torej imajo še zelo svež spomin, svežo izkušnjo poročnega dne in jih bomo tekom oddaje si pogledali te posnetke, njihova pričevanja in jih potem mi v studiu kot prekaljeni mački malce pokomentirali, če se strinjata. Pa si bomo pogledali kar prvi posnetek. Pari nam bodo zaupali, kako so se lotili organizacije njihovega poročnega dne, kako so se odločali glede povabljencev. Pa si poglejmo. Na začetku smo mislili, da bo povabila okrog 50 ljudi. In te ljudje so bili predvsem ljudje, ki so trenutno v najinem življenju prisotni ali pa ljudje iz najine preteklosti. Ni šlo za neko povezavo v družini ali pa da bi zaradi enega strica povabila še ostalih 5. Na konc pa v bistvu smo zaradi korona ukrepov se odločili, da bomo to številko zmanjšali in nas je bilo na koncu 20. Glede same organizacije se ni nihče vmešaval. Vsega, ko sva prosila, je z veseljem preskočil na pomoč, predvsem starši. Edino na težavo, ki so naletela, je pa v bistvu med sorodniki, ki so spraševali, če potrebujejo za samo bred kakšen test in kako ne pridajo na samo poroko oblečeni, kar je čist brez veze. V bistvu na najni cerkveni poroki so povabila kar skoraj vsazga, ne, vsazga znanca, zato ker nama je bilo pomembno, da bi se z nama res veselili, da bi nas bilo veliko. Potem se je to zaradi korone mogoče malo zmanjšal. Ja. Potem na Ohceti so si pa želela, da pridejo še kakšni bratranci, da nas bi bilo okoli 70, ne? Torej, da bi bila seveda spet manj, mejhna. Malo manj so zaradi tega, ker pač sem to raste kvadratno, ker če babiš enega bratranca, moraš pol vse ostale bratrance povabiti, če babiš eno teto, moraš vse ostale tete. Tako da so bolj manjši krok imela in so imela pol jih načeloma 70, ampak zaradi korone jih je prišlo 20, oziroma so še mogli bolj zožati. Na cerkveni poroki so imela okrog 120 ljudi, od katerih so jih potem 80 povabile naprej na Ohcet. Potem tole civilno poroko so imela pa posebej en teden prej, ker so imela okrog 10-15 ljudi, če se prav spomnim. Ja, ožja družina, no. Glede tega, koliko ljudi so povabile, na začetku so mogoče imela malo več težav, ker so sorodniki oziroma družina naša je hotela mogoče več ljudi povabiti in potem so na eni stopni midva se odločila, da bo mogoče šla na ožje sorodnike in potem ni bilo več, potem niso več komplicirano. Tako so spoštovali na eno odločitev, no, tako da ni bilo pretirano problematično. Torej, videli smo zanimivo pričevanje, ne? Pari seveda po eni strani govorijo o tem, da zdaj, ki je bila izredna situacija s korono, so mogli malo prilagoditi število gostov in tako naprej. Ampak nekako vsi trije so pa omenili to, da ko začneš vabiti, moraš iti potem zelo na široko verjetno, razen če se omejiš. Luka me zanima, zdaj da povem, mi smo se vnaprej dogovorili, da se tikamo, tako da boste razumeli. Luka, kaj bi rekel, kje je ta meja med tem, da v bistvu in po eni strani nikogar ne prizadaneš, užališ, po drugi strani pa da je vsem poroka tak dan, ki je po meri mlado poročencev, ker je v bistvu njima v prvi vrsti namenjen. Ne? Kako to ravnovesje držati?
Ja, to je včasih res zelo zahtevno, ne? In zelo dobro se mi zdi, kar si rekla, da je po meri mladoporočencev. Se pravi, ne glede na to, kakšno pričakovanje ima mogoče starši enega ali drugega, koliko jih mora biti povabljenih, koliko je tukaj ene žlahte, ki si zasluži, da jih povabimo, pa še enih prijateljev, pa znancev, ker so nas že oni povabili na poroko, ne? In je to lahko hitro zelo velika številka. In kot smo slišali včasih, je to na koncu, ne, ko postavijo eno mejo, ožji družinski člani lahko pride tudi do številke 100, kar je neverjetno, ampak tako je. Mladoporočenca morate pa res sama oceniti, koliko jih zmoreta povabiti, predvsem pa kateri ljudje si zares želita, da so na ta dan prisotni zraven, da jo spremljajo, da jo povabijo v ta najlepšo, najpomembnejšo odločitev, ki jo spremeta v življenju, da si bosta zvesta, da se bosta ljubila, spoštovala od tega dne naprej in koga želita imeti ob tej, tej odločitvi, ki jo spremeta ob sebi. Ne? To je najpomembnejše. Meni se zdi zelo pomembno, da si izberete okrog sebe ljudi, ob katerih se počutite tako sproščeno, oziroma da si upata pokazati čustva, da si upata biti to, kar sta, ker se mi zdi, da včasih pride kakšen sošolci iz faksa, ki ti je bil sicer dosti blizu, ampak ne vem, da boš na ohce ti molu prijedi, pa ti bo ob njemu neprijetno, ko je naprimer proti ali pa tako, je lahko problemno, tako. Pa gre za goste in hkrati tudi za ekipo snemalcev, fotografov, muzike, vseh teh ljudi. Ja, ko sem se jaz poročala, se spomnim, tudi je bila ta dilema, koliko na široko, koliko povabiti. Na koncu je bilo zelo veliko ljudi na cerkveno poroko povabljenih in pol na tisto zakusko, tega res že dolg, ne, ampak ok, se še spomnim. In vem, da sem na koncu pomislila, če ne drugega, bojo vsi ti ljudje molili za mene, za naju. In to je sigurno ena dobra, velika naložba in nekaj dragocenega, kar te potem lahko spremlja na ta dan in tudi naprej v življenju. A ne? Ta povezanost, ki jo tudi mogoče dobiš na ta način lahko med sabo. Super, pogledali si bomo drugo izjavo, kaj ti vemo, da poročni dan je lahko tudi velik stres, oziroma gotovo je prisoten tudi ta vidik, ne, se vsi strinjamo, pa poglejmo, kaj so naši trije pari povedali o tem. Ja, meni osebno je bila organizacija precej stresna, v bistvu se gre za to, da moraš uskladiti tok različnih ljudi, da bo zadeve potekale tako, kot je treba, hkrati imaš pa še v bistvu celo korona sceno in ne veš, a bo vse šlo skozi, ali ne bo šlo skozi, a bojo novi ukrepi, in na koncu lahko vse poklapa se tako, kot si si zamislil, ali pa vse pade v vodo. Tako da ja, meni je bilo kar precej stresno. Meni osebno je bil pa najbolj stresen poročni dan, v bistvu do samega obreda. Ko se je začel obred, je meni pa vse dol padalo in sem se čist sprostila in dejansko sem zaživela moj dan in je bil to najlepši dan. V bistvu ne veva, je bila organizacija stresna, ni bila stresna, zaradi tega, ker mi da so se poročila v času korone in pa je v bistvu ta korona vsta stres požrla in niti nisem imela, ne vem, časa, možgano, da bi se za kaj drugega sekirala. In ne vem, jaz naprimer sem šele par dni pred poroko pomislil, ej čaki, kaj pa če vreme ne bo v redu, presploh nisem mislil na vreme. Drugač pr same organizaciji so imela pa kar veliko pomoči. Tako se mi zdi duhovne, kot pa tudi same fizične, a ne, so nama pomagali starši, oboji starši in pa seveda najni prijatelji. Sam poročni dan ni bil preveč stresen, malo je bilo tiste treme zdrave, ampak ni bil pa, da bi rekla, zelo stresen. Mi dva sva že prej, par meseca prej, veliko dela preložila na najne sorodnike, družino pa prijatelje. In potem pač so mi imela res najosnovnejše za delati, tako da mislim, da je pomembno, da velik dela preložiš, da se obkrožaš s takimi ljudmi, da ti pomagajo in velik dela tudi na njih preložiš, ker potem je sam poročni dan dosti manj stresen in lepši in se res lahko posvetiš temu, za kar je poročni dan namenjen, torej nama in cerkveni poroki. Meni je bilo stresno samo na začetku poroke. Sem se precej potil, ampak tekom samega poteka cerkvene poroke sem se sprostil, sem nehal švicati, pa sem se začel tako zelo dobro imeti in sem se začel zavedati zelo lepega dne, ki se dogaja.
Lušna pričevanja so, se človek malo nasmeji, nekdo se je potil in je to kar priznal, potem je rekel, ja, meni je bila poroka kar precej stresna, ne? Gotovo je to en vidik. Bernardka, glede na to, da si imela že ogromno porok za sabo, od svoje lastne do vseh, pri katerih si prisostovala profesionalno, kaj bi rekla, se ta stres opazi, se vidi, kako se z njim pari spopadajo, imaš kaj še na svet mogoče? Na svet mislim, da so že zelo dobro pari povedali. Bi pa mogoče to osvetlila, no? Se mi zdi, da zakaj do tega stresa pride, ne? Pač jaz sem bila tudi zelo živčna, ne? Se mi zdi, da za poročni dan imamo res zelo, zelo visoka pričakovanja, ne? Pač to čakamo že sploh punce od malega, ki so mejhne punčke gledajo neveste in poroka, to je višek, ne? In če so visoka pričakovanja, potem se bojimo nekih generalnih takih razočarina, ne? In mora biti vse popolno in potem... Tako, mogoče res to, kar so rekli, da stvari že prej dobro načrtujemo, da stvari preložimo na druge, tako da tist dan v bistvu prepustimo, da gre tako, kot gre in pač pustimo tudi, da mogoče gre kaj malo drugače, kot smo si točno zamislili. Druga stvar, ki se mi zdi, pa tudi zelo lahko stresna, je pa to, da si pač v središču pozornosti. Ne? To se mi zdi, da imajo pa tako po izkušnjah večkrat moški težave, tako, da so kar za poroko niti ne bi odločili, ker oj, vsi me bodo gledali cel dan in ne, res je tako tudi vidim, a ne, nevesta pride recimo ven in potem kar noben se ne upa prstop do nje, ker ona je tako, nevesta, a ne, in je pač na nek način mal tak lahko nelagoden občutek, ampak se mi zdi, da tekom dneva res tako, kot so tudi pari rekli, da potem se počas prevadaš in je vedno bolj sproščeno. Pa pač povedati mora za obljubo, a ne, recimo na pamet, pa lahko ti je že to, če ti je javno nastopanje stresno, je tudi to pač lahko en tak naporen trenutek, ampak po drugi strani se mi zdi, da res občudujem pare, koliko se uspejo sprostiti in predvsem tiste, ki se gledajo oči in tako res vidiš, da mislijo resno, no, tako. Super. Verjetno so te stresne okoliščine malo tudi odvisne od temperamenta, a ne, našega karakterja, nekateri, ki so introvertirani, pa ne marajo veliko ljudi okrog sebe, je verjetno to nek dogodek, kjer mora res stopiti svojih okvirjev, je zato toliko težje, a ne. Luka, kaj bi rekel, kaj svetuješ tistim, ki jim je poroka že v sami ideji tega, da jih bodo, tako kot rekla Bernardka, gledali drugi, mogoče tudi malo ocenjevali, skratka, da bojo tam mogli na pol mečka nastopati, kaj bi rekel za take, kako naj se mentalno pripravijo. Ja. Ne vem, če bi obstajal kakšen trik, bi bil verjetno vreden milijon evrov, ne? Ker bi ga potem hitro lahko takole prodal. Stres si povzročimo v glavnem sami, zaradi naših predstav, kako mora vse potekati. Stres nam lahko povzroči tudi pričakovanja drugih, to so naši starši ali pa kakšni prijatelji, sorodniki, kako in kaj mora biti, od rož, ki so v cerkvi, pa to pogostitve, katera muska, vse do potankosti. A ne? In če smo preveč obremenjeni s tem, da bomo zdaj druge razočarali, da njihovo pričakovanje ne bodo dosegla tega nivoja, ne? Smo seveda res pod hudim stresom. Ne? Pol pa smo slišali tele tudi stres, neko absolutno pozornost temu, da bomo zadostili vsem ukrepom za protikoronsko zaščito. Ne? To je še neka dodatna stvar, ki zelo lahko obremeni, da so tam še pod recimo strahom, da pride inšpekcija, pa se pokaže, da ni neštima. Ne? Kaj lahko naredita? Predvsem to, da si rečeta čistko, ne? A je lahko to najin dan? A si lahko prvoštva, da ne gre tako, kot sva si midva začrtela na papirju, da se preprosto sprostiva in da sva pri stvari. Pri stvari. To je najin dan, a si smeva dovolj, da ga vzameva tako, kot nama paše. Ne glede na to, kaj bo teta rekla. Ne glede na vse ostalo. Ja. Tudi ne glede na to. Ja, ja, mlada poročenca sta res tako srce tistega dneva. Ne? In če si želite, da bi se svati imeli dober, se morate najprej on dva imeti dober. In če bi rada, da se zvečer noro zabavajo, se morate on dva. Tako. To se mi zdi, da je zelo pravilo. Oziroma je nalezljivo verjetno, a ne, to razpoloženje. Super. Zdaj, včasih pride na poroki tudi do kakšnega zapleta, a ne, tudi to se zgodi, ne vem, tako, ker smo že zdaj malo nakazali, ne, načrtuješ, planiraš, vsega pa nimaš pod nadzorom. Poglejmo, kaj so rekli naši pari, kaj se jim je kaj zalomilo in kako so potem zadevo rešili. Kaj bo največji zaplet? Jaz mislim, da frizerka pa kozmetičarka. O, moj bog! Ta kozmetičarka je bila pa totalna štala. Mišljeno je bilo, da bo do dveh že vse dokončala, tako najkasneje do dveh,
ampak je potem ona vlekla tam do enih 15 do 3. In jaz zuni čakam, prešvican, slikam šopek, slikam, ne vem, tam kozovc, vse živo, ampak njih pa še zmeri od nikjer. Samo obred se je začel ob 3, mi smo bili s fotografom zmenjeni ob 1:30, da bi se pred tem malo fotografirali, da bi se potem lahko v polnosti posvetili svatom in pač teh slik ni prav veliko ratali, ne? Midva sta se poročila oktober 2020, to je bilo tik pred začetkom drugega vala karantene, vse se je začel zapirati in sploh nisva vedela, da se bo lahko poročila. Ja, tako kot je Jan rekel, 14 dni pred najino načrtovano poroko so začeli govoriti, da bodo zaprli spet celo državo in midva sva takrat v taki paniki oziroma zdaj vidva tudi, da je bil to božji dotik, sva začela razmišljati o tem, da bi najino poroko prestavila za en teden prej, a ne, kar je pomenilo v bistvu dobesedno, da bi se potem poročila že čez 3 dni. In v bistvu takrat nisva vedela, kaj bi naredila, sva se slišala po telefonu, sva zmolila svetmu duhu in pa sva začutila en tak mir, da je prav, da sva to naredila. Tudi, ko sva šla do najinih družin, so nam vsi izkazali res tako iskreno, presenetljivo veliko podporo, tudi si prijatelji, si bližnji, vsi so nam ostali ob strani. Ja, in tako sva res začutila, da sva naredila tudi tukaj pravo odločitev, da je sveti duh nekako vse vodil. Ne? Ja, vse se nam je izrihtalo, največ to daš pomelo v bistvu še s fotografom. Ja, pa tudi prijatelji so res pomagali vse potem prestaviti pa reorganizirati. Nekih strašnih zapletov, hvala Bogu, nismo imela. Mogoče edino tak zaplet, ki se ga zdaj spomnim, je bil okrog sedežnega reda, ker pač, kakor so bile mize postavljene, a ne, je bilo treba nekak sorodnike spraviti skup, pa dati skup tiste, ki se dobro zastopijo, pa dati narazen tiste, ki se mogoče ne zastopijo dobro in to je bilo pol, kar veliko dni je šlo, ko sem premetaval te sedeže, pa kam bi koga dal, pa bla, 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 ne. Nisem z moje žlahte bilo, mislim, da ima več problemov kot zmetino, no. Ampak nam je ratal pol to zrihtati, no, da so bili vsi zadovoljni. Torej, lepo iskreno, a ne, kako pari iskreno povejo, torej, ja, težave so lahko tudi sedežnim redom, koga skupi posest, koga narazen, da se ne bi kdo sporekel, stepo mogoče celo, a ne, od družine, vemo, ne, vse sorte je tudi v naših družinah, zakaj bi se predvarjali, da vse štima, tako da mislim, da je poroka res en tak dogodek, kjer se po dolgem času morda sorodniki spet na kupu zberejo, vse veste, ponovat se na porokah pa na pogrebih srečujemo, ne, tako res širše sorodstvo in je verjetno ta dogodek obremenjen tudi mal s tema, ne, je tudi zaradi tega mal pod določenim pritiskom. Kaj potem so še rekli Bernardka, da so s fotografom zapleti lahko? Pa, znano nikoli, se jste hecom. Pa se ja. Vidi, da, ja, torej kaj, verjetno si je treba veliko časa vzeti za fotkanje, ali kako je s tem? Odvisno. Zdaj, tako, se mi zdi, da jaz sem tudi že prej, ko sem moje prijateljice poročila ali pa jaz, pa tako, sem imela pač izkušnje z različnimi fotografi, snemavci in tako. In se mi zdi, da generalna razlika je v tem, ali je fotograf v službi ni v dveh, ali sta ona dva v njegovi službi. No. Tako se mi zdi, da ali si on vse začrta, kako in kaj mora biti in se mora prilagajati. Se jaz si vedno želim pač ob večerni svetlobi fotografirati in poskušam jih takole zlobirati, da bi si tako organizirala dan. Ampak če ne, v redu, pač želim, da se ima ta on dva dober in tako. No. Ker se mi zdi, da nekateri pa pač tako forsirali in potem dodatno lahko so zapleti. No. Si pa ti kot fotografinja verjetno cel dan s parom in najbrž marsikaj vidiš. A si bila tudi že priča kakšnim takim zabavnim štorijam, je šlo kaj narobe, tik pred zdajci in tako naprej? No, lansko leto je bilo leto trganja oblek, tako da to smo, čisto vsake poroki skoraj so šivali in to je bilo tako zanimivo. Ali pa celo ta podloga se je sred maše tako dol zlezla. Ali pa podvezica, tam, ko se brala zahvale, je padla dole. Ne? Tako da je bilo, pač vedno je bilo zabavno. No? Tako, malo tudi je lahko povzročil stres. Pa na eni poroki je bilo pa recimo, ko pevka ni prišla pet na civilno, a ne? In potem zadnji trenutek so pa rešvali in so potem v bistvu iz crkvene te, ki so bili potem zatem, oni pol to zrihtali, so vse rešili, ampak je bilo pa mogoče malo tak občutek, a ne? Tišina, pa greš takole, kakor, da bi šel na pogreb skoraj, ne? Tako. Taka stvari, no. Super, se mi zdi ta poudarek, recimo, ko je en par omenil, torej sta mogla prestaviti poroko tik pred zdajci en teden prej, kar vemo, ni tako enostavno, ne glede na vso organizacijo, in sta kar zmolila, a ne, in sta potem prejela nek mir in sta zaupala, da je bilo to prava odločitev. To se mi zdi zelo lep poudarek, ne. To je neverjetno. Meni so šli mravljinci po koncu, ker sem to slišal, ker to je v bistvu to,
res, da verujeta, da Bog je z njima pri tej odločitvi, da nista sama in da se lahko naslonta na njega, da ni zdaj treba mrzično iskati, pa ne vem kaj vse rešvati, mozgamo, razmišljamo, računice delamo, eno drugo kalkulacijo, ne. Ampak da se prepustite temu, da je v Svetega Duha povabiti, pa ga malo vprašava, a je to dobra odločitev. In je prišel mir in sta samo sporočila, še malo preverila, v redu bo šlo, krasno. Ne. In če s tako držo vstopata v zakonsko življenje, ma to je nekaj najlepšega. Veliko več kot pa, če je cerkev ne vem kako okrašena, z ne vem kakšnimi rožcami, trakovi, imenitna glasba, ansambl, top. Ne. Ampak če manjka ta notranji mir, pa ta uglašenost med njima, potem je vse ostalo res zgolj neka zunanjost. Ne. Tisto, kar iščemo in si želimo v življenju, pa v bistvu ta mir, ki nas lahko povezuje. In ga prejmemo, ne, če zaupamo. Ga prejmemo, če prosimo zanj, ja. Super. Pogledali si bomo še malo, kako je bilo kaj z temi običaji in tradicijo. Vemo tudi, da poročni dan v našem prostoru ima za sabo tudi določene običaje, ki se jih pari lahko držijo ali pa ne. A ne govorimo o postavljanju mlaja, o fantovščini, dekliščini, šrangi, če se kar tako izrazim, a ne pogovorno. Pa poglejmo, kako so se pari glede tega odločali, pa morda potem še to malo pokomentiramo. Običajev nisva imela. Jaz si niti nisem želel imeti mlaja, šarange itak ne, in ta pač želja mi je bila tudi izpolnjena. Mogoče sva mislila, da bova imela bolj tako v kakšno fantovšno ali pa deklično, bolj v pravem stilu, ampak zato itak ne bi bilo možnosti takrat, ker je bila korona, še v takem razmahu. Tako da na koncu sva se v bistvu odločila samo za cerkveni obred in to je bilo nekako to. Pa izdelavo vabil. Pa izdelavo vabil. Sama sem naredila vabila, oblikvala, dala so jih samo tiskati, no. Tako da, to je pa to. Od tradicij so v bistvu obdržali tist, ki se nam je zdel najbolj smiselen, tist, ki se nam je zdel najbolj pameten, tist, ki se nam je zdel, da ljudi povezuje. Naredila sva sama vabila, ta vabila so tudi pol osebno razdelila povabljenim. Imela so fantošno pa deklično, ki so bile eno tako lepo druženje pred porokom. Veliko nama je pomenila tudi ne, cerkvena poroka in sva vse mašne dele skušala razdeliti med najne prijatelje in družino in nama je to tudi uspel in so bila vesela, da so bili oni tako zelo vključeni. Drugač mogoče še ena taka stvar, niso imela čist tradicionalnega prevoza, tako da bi najela kakšen avto ali pa si ga sposodila, ampak sva bila takrat lih v tem, da nakupva nov avto. In sva se odločila za Belga, zato da sem imela jaz prevoz do cerkve. Meni so punce pripravljala dekliščina. Ja, jaz sem pa dobil fantošno. Potem sva pripravljala skupi vabila in sva jih odnesla do sorodnikov. Tako, ja. In pa meni so sorodniki še pripravljali mlaje, tudi presenečenje. So prišli vsi v Črno vas pa naredili konkretno žurko. Pa cerkvino sva še se poročila v moji župniji. Nama je bilo ful lepo. Ja, in mi to res ne bi nič spremenilo. Običaji tradicije so torej različni, nekateri so upoštevali več stvari, drugi malo manj. Enim so naredili tudi konkretno žurko, je rekel en fant, zelo super, simpatična. Me zanima, kaj se vama zdi, koliko upošteva tega oziroma kaj je v bistvu v končni fazi bistveno? Kaj najbolj ostane v spominu? Ja, tradicija je fajn, je lahko krasna. Vkolikor gre tudi v ta kontekst, ki si ga ona dva pripravita za ta poročni dan. Če ne gre, potem je treba čist jasno na začetku povedati, ne, mi dva ne želiva mlajev, ne želiva šrange, ne želiva tega in tega, ne. Oziroma se pozanimata, kako je tam v tistem okolišu z krajo neveste, ne, recimo, mene so tako na ta način malo pretentali, da neveste tam ne kradejo, ne, pa so jo pa speljali. Ja, in seveda je bilo to neljubo presenečenje zame. In take stvari je dobro naprej tudi dorečiti, pa si dati v en okvir, v en kontekst, ok, računamo na to, bom mlaj, ne bom mlaja, če je v redu, a ne. Če pa ne, je pa dobro, da poveste, ne želimo tlele ne vem koliko vseh drugih sovaščanov, ki bodo peljali voz, pa ne vem kaj še vse zraven, ne. Kaj najbolj ostane v spominu, recimo, od poročnega dne? Ostanejo te tradicije, običaji ali bolj občutki? Kaj še ne tvoj? Jaz mislim, da absolutno ostanejo najbolj občutki in če mogoče ob tradiciji, ob nekaterih stvarih se ne bi počutil dobro, ti lahko to ostane, ne. In obratno, no, tako. Tako da se mi zdi, da vedno več parov, ki jih fotografiram, se
pač manj se odločijo recimo za šrange, pa so lahko zelo lušne, če pač so pripravljeni vaščani ali pa tako na nek dialog ali pa tako, ker lahko pripravijo kaj res neprijetnega in ti potem ni fajn, no, tako. Sicer pa ja, se mi zdi, da se vedno bolj nagiba, neka taka kombinacija je tradicije in te Pinterest globalizacije moderne poroke, no, tako. In se pari nagibajo to, da se tudi sami odločijo in si upajo tudi po svoji meri potem narediti poročni dan. Vedno več. Vedno več, ja. Super, odlično. Poglejmo še, kaj so rekli naši pričevalci o tem, kaj je bil najlepši trenutek njihovega poročnega dne. Meni osebno je bil najlepši trenutek pridiga, ker je najin poročni duhovnik res naredil tak intimen trenutek za naju, v bistvu se je potrudil, dobil neke najine bolj skrite adute, bolj neke skrivnosti, neke stvari, ki so nama res pomembne in jih pač predstavil nama in nam povedal, da so to stvari, ki nama lahko potem v življenju na skupni poti veliko bolj prav pridejo. Pač res je bilo čisto na osebnem nivoju in zelo dobra popotnica tudi za življenje. In meni je bilo všeč ta sproščenost duhovnika, da ni bilo samo poročna sveča, prstani, obhajilo, samo tako pač vse nekaj resno, ampak je bilo res za naju narejen dogodek. Pa še lep dan sva imela, lepo vreme, ljudi, ki sva jih želela. Meni je bilo pri poroki, mi je bilo najbolj všeč, ker sem te prvič videl v poročni obleki, ker si stopila v cerkev, pa si se sprehodila do oltarja. Zelo mi je bilo tudi všeč, kaj si me na koncu maše presenetila s pesmijo. Tista najlepši trenutek bi pa rekel, da je bilo, ko sem se poljubila potem, ko sem si podelila zakrament. Ko v bistvu je to prvi zakrament, ki sva ga podelila, sva si ga drug drugo podelila. Jaz bi rekla, da je najlepši trenutek poročnega dne to, da sem čutila en tak zelo globok mir v sebi, tako pomirjenost, to odločitvijo. In še zdaj se velikokrat spomnim, ne, koliko mirna in sproščena sem bila na tist dan. Mogoče druga stvar, tudi en tak zelo lep trenutek je bil tudi ta, ko sva bila obhajena pod obema podobama. Tako se mi zdi, da sva res takrat, no, saj jaz sem tako začutila, da je Bog res vstopil v najino življenje, da naj jo je potrdil in da sva postala eno v njem. Všeč mi je bilo pa tudi to, oziroma tega se velikokrat spomneva, ker so prišli vsi prijatelji, pa najini družini in je bilo res eno tako veselo vzdušje polno svetega duha. Najlepši trenutek je bil, ko je Meta prišla v cerku in sem jo zagledal in mene kar vroče ratal. Ja, prav spomnim. Prvo, kar mi je rekel, ko sem prišla zdraven, je rekel, jaz sem ful za Švico, meni je to koroče in potem sem ga pogledala in je kar tekal od njega dol in to je bila prva stvar, kar mi je rekel, tako da. Ja, ne ljubim te, ne raste imam, ne lepa si, ampak jaz sem ful za Švico. Ja. Drugač pa sam obred zakona nama je bil zelo, mislim, je bil eden izmed najlepših trenutkov in se misli, da tukaj stvari čutila eno hvaležnost Bogu, da smo se našla in je bil res en tak res svetov pa svet trenutek. Pa da vprašam še vaju, ki sta tudi oba poročena, kaj je nekak najlepši spomin, vaj najlepši spomin na vajn poročni dan? Moj najlepši spomin iskreno je, ko je bilo konc cerkvene poroke in ko sva se sprehodila ven. Ker takrat noter jaz sem bila še vsem, ker malo živčna, tako se mi zdi, da nisem se uspela toliko dobro sprostiti, no. Tako da takrat, ko sva pa ven prišla, pa sva naj zasipali, pa so presenečeni naredili tam neki, tako, takrat se mi zdi, da je, je bilo pa tako res taka sreča. Zame pa čist sama poročna obljuba, ki sva si jo izrekla. Jaz priznam, pa ni me sram, da me je takrat kar malo zlomilo in sem kar s takim bolj zlomljenim glasom tisto izpovedal, ampak sem pa vesel tega miru, ki sem ga takrat vseb čutil in tudi tak velik božji dar sem čutil v Mirjam, ki mi je Bog pripeljal v moje življenje in da sem mi to lahko povedal. Tako da imam najlepši spomin na poroko prav na tisto zaobljubo, ki sva si jo izrekla. Čudovito.
Meni se včasih morda zdi malo podobno, ne? Poročni dan je uvod v zakonsko življenje, tako kot je mogoče porod šele uvod v potem življenje z otrokom. Ne? Tako da morda da tudi z tega vidika gledamo na poročni dan, da je to nekaj izjemno pomembnega, se pa na nek način z njim morda tudi šele začne, a ne? Če se tako izrazim. Kaj bi pa še vidva rekla, še zadnje vprašanje, da vama zastavim, kaj je bistvo poročnega dneva, na kaj kaj ne imamo v glavi, poleg vseh tehničnih, organizacijskih detajlov, o katerih smo danes govorili, kaj je bistvo, kje naj bo naš fokus? Jaz mislim, da fokus neveste mora biti na ženinu in obratno. Tako, ker to je tudi tisto, kar nam po poroki najbolj ostane. Možu žena in ženi mož. A ne? Tako. Tako da se mi zdi, da to, da veste, zakaj ste tam, da niste tam zaradi rož, pa zaradi muske, pa zaradi fotk, pa piškotov, ampak zaradi ene take generalne, zelo globoke odločitve za celo življenje. To. Jaz bi pa tako rekel, ne, velikrat se pogovarjamo o cerkveni poroki kot o poroki, ki se dogaja v cerkvi. Ne, in da je lepa in da je krasna in slovesna in tako lepo. Za vernega kristijana je zelo pomembno to, da se res spreme kot, da je to poroka, ki se zgodi v Kristusu. Ni nujno v cerkvi, ampak v Kristusu. Se pravi, da drug drugega prepoznava, da je ti si meni Božji dar zame. In ta ljubezen, ki jo želiva živeti med nama, je Božja ljubezen, je Božji dar. Zdaj bi lahko govorili o zakramentalnosti, a ne, tega dogodka, ki se mi zdi, da ga res premalo poznamo, premalo iz njega živimo, črpamo to moč iz te milosti. Ampak ja, poroka je zakrament, je znamenje Božje ljubezni. Kaj to pomeni? Če bi kdo vprašal, kaj pomeni, da je poroka zakrament? Ne? Ja, to je tako, če vidiš zakonca, ki se imata rada, ki se spoštujeta, bi z eno stavkom rekel, takšen je Bog. Bog ljubi, Bog je zvest, Bog daje svobodo, daje spoštovanje, ustraja s tabo, tudi ko je težko, odpušča, je dobronamiren, je res usmiljen, odkrit, pošten, kot beremo tudi v berilu apostola Pavla Korinčanom, ki ga pogosto beremo pri poročni maši. Ne? In tam notri je vse zapisano, kakšen je Bog. In to je tisto smisel življenja v zakramentu zakona, da živimo Božjo ljubezen. Ne samo iz naše človeške moči, tako kot, ja, všeč si mi, krasno mi je s tabo, v redu, ja, kaj pa takrat, ki ti ne bom več toliko všeč, ne, ko ti ne bo tako krasno, ko ne bo več metuljčkov, iz česa bova pa takrat črpala? To je vprašanje. In danes mene zelo boli, ker imam večkrat kakšne na pogovoru, ja, nekako odločil se je, da gre stran od mene. Kaj pa razlog? Ne čuti nič več do mene, pravi. Ne? A smo se poročili zaradi tega, ker smo nekaj samo čutili, ali smo se odločili na osnovi tega, ker spoznam, da ti si zame najlepši dar, ki mi ga je Bog prinesel v moje življenje in jaz tudi želim sebe podariti tebi na isti način. Ja, jaz imam se ena misel tle utrnila, da v bistvu, da se poročiš zato, ne zato, ker ljubiš, ampak zato, da bi ljubil. To s tem bi zaključila. Čudovito. Da je to ena lepa odločitev, ki jo lahko sprememo. Največja verjetno v našem življenju, ena največjih. Ne? Z zelo lepimi mislimi ste zaključila, tako da jaz se bom gledalcem zahvalila za ogled. Če se kmalu poročite, če načrtujete poroko, vam želimo pri tem vso srečo in veliko blagoslova. Ne pozabite všečkati našega profila na Facebooku, Instagramu, YouTubeu in se naročiti na naše objave, da boste na tekočem. Hvala in srečno!